Drage gledalke, spoštovani gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, dober večer in dobrodošli v še enem tretjem polčasu. V nocojšnjem središču se nam bosta pridružila pomočnik selektorja slovenske rokometne reprezentance Uroš Šerbec ter v drugem delu novi trener celjskih nogometašev Robert Pevnik. Več o ostalih temah pa v napovedniku. Na polovici košarkarske lige za prvaka pet moštev s tremi zmagami in dvema porazoma. Šempetrski odbojkar je odlično sezono zaključili v četrtfinalu državnega prvenstva. 81. smučarski dvoboj Celja in Zagreba so dobili Celjani. Celjanke kljub zmagi ostale brez tretjega zaporednega naslova državnih prvakinj v futsalu. V petem krogu košarkarske lige za prvaka so košarkari Zlatoroga na gostovanju pri Heliosu izgubili 66-76. V reprizi zadnjega finala državnega prvenstva sta se v Hruševcu pomerila Tajfun in Rogaška Slatina. Gostje so bili boljši 84-77. Zmaga Rogaške Slatine je povsem zaslužena. Slatinčani so bili razpoloženi pri metu za tri točke, zadeli so 10 trojk, kar 7 njihovih košarkarjev je doseglo med 9 in 19 točk. Pri gostiteljih se je poznala odsotnost poškodovanega organizatorja igre Siole Clarka. V njegovi odsotnosti se je v Bratožu v vlogi organizatorja preizkusil tudi Aleksandar Ponjavič. Najprej bom povedal, da mi je jasno, da danes nismo blesteli. Jasno mi je, da če me ne zamerijo ostali igralci Šentjurja, da je Clark pod te ekipe zaradi te pozicije, zaradi res stabilne, inteligentne igre, ki jo pač on ponuja te ekipi in brez njega su dosta slabši. To je prva stvar. Druga stvar, Šentjur danas ni blesteo. Slabi su bili u šutu, tako da moramo z rezervu imati našu igru. Sve da zmaga je zmaga, ampak ta zmaga je zaenkrat po meni borbu za poziciju v play-offu. Ne bo dovolj zagotoviti prednost domačega igrišča, treba bo napredovati u igri in biti vsak dan boljši. Tako da po tej tekmi ni časa za neko veselje, pretirano, sve bomo probali zopet zmagati v komunali, kar letos bi nam ne uspjelo u tej drugi fazi prvenstva, kod se sastavili razin nam, tudi u tej Alpe Adria ligi in pokalu. Ampak mi smo optimisti in če malo se že pokvarjamo z matematikom, mislim da bi ta zmaga pomenila prednost domačega igrišča v polfinalu, četrtfinalu in s tebi se prvo tudi neka druga možnost, ki sicer nisu realne za naš klub, ampak dokler je žogao kroga se bomo borili. Ja, najprej čestitam Rogaški, sigurno su zasluženo zmagali. Sploh mislim, da v drugem delu so nekako skozi imeli prednost in vsak v bistvu naš nek poskus, da ko smo se vračali, ali smo sami naredili napako ali pa so oni dobro odreagirali. Kar je za nas trenutno v bistvu pomembno je to, da definitivno smo boljši odigrali ko zadnje tekme, ampak manjka nam, nekaj enostavno nam manjka, da prelomimo, da eno tekmo zmagamo in potem jaz verjamem, da bo tudi to boljše. Tajfun je na zadnje zapretil na začetku zadnje četrtine, ko se je po dveh nešportnih osebnih napakah slatinskega organizatorja igre Dija Davisa uspel približati na 4 točke zaostanka. Ja, mislim, da smo se zakomplicirali končetu tekme z določenimi izgubljenimi žlogami, pa recimo tudi z gašanimi prostimi meti. Na zadnje, ja sam zadovoljno z igrao Dija Davisa, on je pač u januari prišao u Evropu prvič i določene stvari mu nisu jasne, ampak je svak dan boljši i će takvu neumnost koju je naredio danas, naredio naše zmage, sam s tem bolje veseo i tega već ne oponovio, tako da svi igravci daju sve od sebe i na trening i na tekmah i to je neka dobra popotnica za naprej. Pri Tajfunu so se po odmoru zaradi mladinskega zaključnega turnirja v moštvo vrnili poškodovani Tratnik, Bratoš in Čebular. Bodo pa državni prvaki najmanj naslednje 3-4 tedne morali odigrati brez prvega organizatorja igre Siole Clarka. Definitivno je, mislim, da vsak, ki se spozna, vidi, da je vsak igralec, ne nazadnje v naši ekipi, ki manjka, je handicap, še posebno ranljive pa so pozicije na organizatorju igre, vemo, da je to motor ekipe, zdaj smo dejansko ostali na enem pravem organizatorju, ampak mislim, da tudi tukaj so fanti zdaj, pa spet je treba malo in sistem prilagoditi in vse se tukaj igrati. Kar se tiče njegove poškodbe, on ima pač počeno kost na palcu, na nogi. Prognoza je vsaj, ne vem, nekako 3 tedne,
upamo, da se bo pred koncem tega, te končnice še vrnil in da bo pripravljen za, za playoff. To bi sigurno za nas bilo dosti pomembno. V šestem krogu bo Tajfun v soboto v Hruševcu gostil moštvo Krke. Krka, mislim, vsaj po tem, kar sem zdaj videl in pa po ekipi, ki jo imajo, mislim, da so sigurno favoriti tako lige za prvaka, kot tudi mislim, da za osvojitev končnega naslova. Mislim, da nas bo ta čakala težka tekma in tudi mislim, da je na nek način pravim trenutku za to, da odigramo spet eno res čvrsto tekmo. Mislim, da smo tudi dan že vzdignali nivo neke čvrstine, ampak tako sem že prej rekel, mislim, da imamo preveč nihanj in da ko bomo enkrat spravili tudi ta nihanja na minimum, da nam bo končno uspel, ne vem, tudi zmagati. Rogaška Slatina bo v šestem krogu v soboto gostovala pri Helio Sansih. Komunale je težko zmagati, kako sem že prej omenil, ampak nam je to uspelo letos in mislimo to ponoviti v soboto. Nismo mi ekipa, ki lahko grozi, da bo kar zmagovala v gosteh, ampak na vsako tekmo gremo več kot 100%, se bomo borili, sve tudi taktično pripravili in probali sintezi in košarkarsko inteligenca in borbenost 15 točke domov in kako smo že, oba dva ugotovila, da bi ta zmaga prinesla prednost domačega igrišča 4 kola do konca. Na polovici lige za prvaka je Tajfun s 5 porazi in brez zmage na zadnjem mestu prvenstvene lestvice. Ostalih 5 klubov je trenutno povsem izenačenih, saj so vsi dosegli 3 zmage in doživeli 2 poraza. Odbojkarji SIP Šempetra so v sezoni, ko so se vrnili v prvoligaško druščino, tekmovanje v državnem prvenstvu zaključili v četrtfinalu, v katerem jih je evroligaš AC Havoli 2-krat premagal s 3-0. Nedeljska druga tekma v Savinjski dolini je bila pravi odbojkarski praznik, posvečen 70-letnici tega športa v tem kraju. Odbojkarji SIP Šempetra so se v sezoni, ko so se vrnili prvoligaško druščino, od državnega prvenstva poslovili v četrtfinalu. Od njih so bili 2-krat boljši člani evroligaškega AC Havolija. Zadnja tekma v Savinjski dolini je bila pravi odbojkarski praznik, posvečen 70-letnici tega športa v kraju. V šempetrski dvorani ob srečanju s serijskimi državnimi prvaki praktično ni bilo prostega mesta, organizatorji pa so ob prazniku tamkajšnje odbojke pripravili celodneven spremljevalni program. Domači odbojkarji so v prvem nizu najbolje igrali pred prvim tehničnim odmorom, ko so iz zaostanka 3 točk povedli za 2. Ta del igre sta zaznamovala brata Pokršnik, Jan na strani gostov in Daniel pri domačih. V nadaljevanju so bili gostje iz glavnega mesta še najbolj prepričljivi in prvi niz dobili 16-26. Drugi niz so ACH-jevci začeli s 5-10, a je sledila domača serija in zniženje na 10-11. Nadaljevanje je bilo izenačeno vse do 19-20. Gostje so se v zaključku tega dela udalili z 2 blokoma Stipeta Juriča, Diko Purič pa je zaključil tudi drugi niz, ki se je končal z 21-25. V tretjem nizu so bili gostitelji še najbolj enakovredni nasprotnikom. Po zaostanku 6-11 so ujeli priključek, pri 9. domači točki pa se je od vrhunske odbojke poslovil dolgoletni domači igralec Dejan Udrih. V režiji mladega Nejca Marota so Sipovci v izdihljajih tekme povedli s 23-21. Malo kasneje je Denis Robida priboril zaključno žogo in več 100 duš je upalo, da bodo domači vendarle osvojili tudi niz. Veselje je preprečil Andrej Flajs, ki je skupaj dosegel 12 točk, zadnje dejanje sezone pa se je končalo s 25-27. V domači zasedbi je blestel Daniel Pokršnik s 17 doseženimi točkami. Lepo število ljudi se je zbralo na tej drugi četrtfinalni tekmi. Imeli smo svoje šanse, vendar je vseeno bili v naši igri potem preveč napak. Vendar smo vseeno pokazali, da lahko pariramo tudi trenutno najboljši ekipi v Sloveniji. Kako pa ocenjujete to sezono? Šempeter po dolgem času v prvi ligi, na koncu sorazmerno uspešno v rednem delu, ni bilo boja za obstanek in sedaj izpad v četrtfinalu. Na koncu smo bili po rednem delu smo bili 8, vendar smo imeli tudi prej nešteto priložnosti, par tekem se nam je obrnalo, ne vem, smo že imeli skoraj vse niti v naših rokah, vendar smo potem, ne vem, iztržili samo točko ali pa še te ne.
In če bi se recimo, ne vem, pet do osem točk bi jih lahko dobil, točke na lestvici, ne v igri, bi lahko tudi igrali modro skupino. Resnično sem prezadovoljen, čeprav želeli smo se en niz, da bi bila ta dogodek s piko na i, ampak žal malo neizkušen fanto, ki so na koncu odigrali v igrišču. Svaka čast publiki za tako res fenomenalno vzdušje. Mislim, da redko kje je še toliko ljudi na odbojkarskih prizoriščih. Pokazali smo, bom rekel, srce, karakter, je pa dejstvo, da ekipa ACH je 2 do 3 nivoje boljša od naše, trenirajo dvakrat dnevno. Želim jim, da osvojijo naslov državnega prvaka, mi pa smo izpolnili cilj že meseca februarja, ko smo si zagotovili direktni obstanek v ligi in prav tako s tem lahko vse načrtovali za ta današnji dogodek, ki mislim, da je ena dobra promocija odbojke za tole spodno Savinjsko dolino in verjamem, da nismo še rekli zadnje besede. Naša tiha želja oziroma moja želja je, da v naslednji sezoni igramo v pokalu Challenge, kajti mislim, da z 8. mesto smo si to zagotovili oziroma glede na to, da peto in šesto vrščena ekipa ne bodo nastopale v tem pokalu Challenge, je naša želja, da bi drugo oziroma meseca novembra gledali tudi tule evropsko tekmo. Moja želja je, bomo videli, z glavo skozi zid ne bomo šli, če bomo to zmožni, bomo, če ne pa mogoče v prihodnje. Glede na to, da je sedaj po dolgem času sezona bila v prvi lige, kako pa ste drugače zadovoljni, verjetno bi lahko bila uvrstitev še kanček više, saj po tistem rednem delu. Tihi cilj moj in še določenih starejših igralcev je bila modra skupina, kajti tam bi lahko odigrali sproščeno, mlajši bi lahko dobili več priložnosti, ampak imeli smo, bom rekel, kar 2-3 pace oziroma take težje ekipne spodrslaje, kajti oziroma odhode iz tujino se je odšel Žiga Zupanc, na to smo to pokrpali z Davidom Kumrom, Rudi Zupancov je odšel na družinsko potovanje meseca januarja, čeprav še prej odigral 2 fenomenalni tekmi, da smo si zagotovili že praktično po tistem rednem delu skoraj ta direktni obstanek. Ne smemo biti pa preveč požrešni, po domače povedano, kajti vsaki ekipi, ki pride prvo leto v to prvo ligo, je cilj direktni obstanek v ligi. Videli smo ekipo Žirovnice, ki je lansko leto bila brez izgubljene tekme, letos pa samo s 3 zmagami oziroma 4 zmagami na zadnje mesto in izpati iz te prve lige. Dejstvo je, liga je dolga in mi smo izpolnili svoj cilj, na fante sem ponosen in sigurno nismo pa rekli še zadnje besede za v prihodnje. Verjetno ste si pa nabrali nekaj izkušenj za prihodno sezono. Že lahko povete, kakšni so obrisi, kakšne so vaše želje? Resnično z nobenim fantim iz te ekipe se še nismo pogovarjali, smo v tihih dogovorih še z 2-3 igralcem, celo 2 reprezentantim slovenskim, ampak v imenih ne bom. Upam, da se bo to razvilo do sredine maja, v primeru, če nam uspe vse to, kar nam je tiha želja pripeljati v Šempeter, mislim, da bomo drugo leto sigurno v modri skupini oziroma, če se ne bomo celo borili za med 4, lahko pa se zgodi v primeru, da teh ukrepitev ne pripeljamo, da se bomo borili za samo obstajanje, kajti zavedamo se, kolikšen je naš finančni proračun. Želja je, da bi ga povečali, vemo, kakšno tržišče je ta naša spodnja Savinjska dolina, ampak verjamem, da je s trdim delom, saj danes ste videli, kakšno zaledje mladine je ozadaj, s trdim delom bodo tudi rezultati. V mlajših selekcijah, kjer ni nekih velikih finančnih vložkov, se vidi, da smo res na visokem nivoju, tu pa nam še manjkajo določena mesta pokrita z igralci, ki so na malo višjem nivoju kot naši fante za enkrat še, ampak verjamem, da to s trdim delom in treningim bomo tudi to nadoknadili. Omenili ste mlajše selekcije, danes so se tudi predstavile, lahko poveste, koliko mladih je vključeno, kje vse poteka vadba odbojke? Vadba odbojke poteka v Šempetru ter v Grižah, v vadbo, redno vadbo, 2-3 oziroma tudi do 5 tedensko je vključenih 170 otrok, ki ste jih danes videli. Jaz mislim, da za prihodno šempetrske odbojke se ni zabat, je pa dejstvo, da ne smemo zaspati, kajti smo navajeni trdo delati in samo trdo delo prinaša uspehe.
kakorkoli se sprijazni s temi rezultati, ki smo jih v preteklosti dosegli, za prihodnost ne pomenijo nič. Samo trdo delo in jaz verjamem v naše fante in trenerje in to vse selekcije, ki trenirajo, da bomo še dosegli veliko uspehov, prav tako pa veliko dobrih rezultatov, vsega naj. No. Zahvalil bi se še vsem donatorjem, sponzorjem, posebej generalnim sponzorjem SIP, DD, ki nas podpira od nastanka podjetja SIP. Res hvala, seveda tukaj ne smemo pozabiti občine, ki stoji trdno za tem našim pogonom celotnim, ki ste ga videli danes v dvorani. Prav tako ostala manjša podjetja oziroma vsi, ki nam daje te svoje sponzorska sredstva, da lahko delujemo nemoteno. Upam pa, da v bodoče še najdemo ene par takšnih sponzorjev. Dodajmo, da so se med odmori predstavili mladi šempetrski odbojkari, vodstvo pa se je zahvalilo dolgoletnim igralcem in pokroviteljem kluba. Tradicija smučarskih dvobojev med Celjem in Zagrebom ima dolgo brado, saj je bil letošnji dvoboj že 81. po vrsti. Celjski smučari so letošnji dvoboj dobili s 13-6 in tako na najboljši možen način zaključili letošnjo sezono. Tradicija smučarskih tekem med Celjem in Zagrebom ima dolgo brado, saj smučarski navdušenci iz obeh mest skrbijo, da ne pojenja. Tako so se v Celju in na Rogli predstavniki obeh mest znova srečali. Tokratno druženje je bilo že 81. po vrsti. Celjani so goste iz hrvaške prestolnice sprejeli v stari grofiji pod znamenitim celjskim stropom. Predstavnik mesta Zagreb je domačemu zastopniku Stanislavu Rozmanu izročil protokolarno pozornost, udeleženci pa so se pred skokom na Pohorje podali še po celjskih ulicah in trgih. Tokrat je manjkala udeležba družine Kostelič, ki raziskuje Islandijo, so pa Hrvati čez Sotlo pripeljali 3 udeležence svetovnega pokala. Prvo leto imam to možnost, da speljemo skupaj z smučarskim klubom Snežak Celje organizacijo 81. dvoboja, že mestnega najstarejšega na svetu med Celjem in Zagrebom. In mogoče smola sem to, da se družina Kostrlič letos ni udeležila tega, kar se tradicionalno drugač udeleži. So pač na eni ekspediciji na Islandiji in žal ni šlo. Je pa fajn videti. No. Jaz sem zelo vesel, da v takem številu pridejo ljudje, da se vidijo, da se družijo. To je toliko enih generacij, da bi rad, da se tudi mi, bom rekel mlajši, vključimo v to, pa da se to prenese naprej. Danes smo se zbrali na 81. dvoboju med mestoma Zagreb in Celje. To je najstarejši dvoboj na svetu. Izmenično, tako kot ste rekli, se izmenjujemo vsako leto in gostimo enkrat oni nas Celjane, drugič mi Zagrebčane. Današnji dan je namenjen predvsem uradnemu sprejemu, ki smo ga ravno kar upravili v povezavi z mestno občino Celje. Kasnejši čas je pa predvsem namenjen kulturni animaciji, zgodovinski animaciji, ker jih malo kasneje odpeljemo na ogled jame Pekov v Šempeter. Potem se pa vsi skupaj odpravimo na Roglo, kjer sledi svečana večerja in pa druženje in prijateljevanje z našimi zagrebškimi smučarskimi prijatelji. Jutrišnji dan je namenjen tekmi v veleslalomu med mestoma Celje in Zagreb. Omeniti moram, da tekmujemo v 19 kategorijah, od cicibanov pa vse do starejših seniorjev in prehodni pokal, da ga osvoji ali mesto Celje ali mesto Zagreb, mora doseči več zmag v teh 19 kategorijah. Razmerje v zmagah je trenutno v prid Zagrebčanov, kajti zadnje 4 leta smo imeli težave z našimi najmlajšimi tekmovalci, ker so se termini pokrivali z državnimi tekmami znotraj Slovenske smučarske zveze. Letošnjo leto pa moram poudariti, da smo z celotno ekipo na prizorišču tekmovanja. Na Rogli so bili tokrat boljši Slovenci s 13-6. Mislimo, da je potrebno nadaljevati to tradicijo tega dvoboja med dvema mestoma in srečen sem in vesel, da
zberemo toliko energije in volje, da prenašamo iz generacije v generacijo to željo po ohranitvi tega dvoboja. Danes je videti, da se zelo trudite za gostoljublje, kako pa je recimo v hrvaški prestolnici? Hrvaška prestolnica nam vrača z isto mero, tako da tako organizacija tukaj v Celju kot v Zagrebu na Hrvaškem je na najvišjem možnem nivoju. Kako pa minulo zimo ocenjujejo obeh celjskih smučarskih kolektivih? Smučarsko društvo Senžak je smučarsko sezono 2015-2016 zaključil zelo, zelo uspešno. Lahko govorimo, da od leta 1992, ko smo se zorganizirali in postali samostojno društvo, da je to najuspešnejša sezona do sedaj. Žal se ne ukvarjamo z tekmovalnim smučanjem, ampak se ukvarjamo z izobraževanjem in pa promocijo alpskega smučanja v slovenskem prostoru, z organizacijo raznoraznih tečajev, z izobraževanjem strokovnih kadrov, ki delujejo na področju alpskega smučanja in pa deskanja na snegu. Omeniti moram samo to, da smo v letošnjih letih preko tečajev med zimskimi počitnicami, med božično-novoletnimi počitnicami imeli na terenu več kot 168 otrok. V bistvu skrbim zdaj predvsem za to, da bom rekel, je smučanje dostopno ne le posameznikom, ker je nasplošno smučanje izjemno drag šport, ampak da se skozi alpsko šolo, skozi mlajše selekcije do mladincov lahko dejansko otroci ukvarjajo s tem. Moram poudariti, da rezultati društva našega letos na vseh nivojih, ne, od najmlajših do mladinske sekcije so bili izjemni. Izpostavil bi dve kolajni Saše Brezovnik na mladinskem svetovnem prvenstvu. Do U14 je nam Anja Oplotnik v bistvu prinesla čisto vsake mednarodne tekme kolajno ali zlato, bronasto, srebrno. Tako da bom rekel, ekipa je res delovala homogeno, super, klima je bila prava, otrok je, bom rekel, v alpski šoli smučalo ogromno. Tako da, taka, bom rekel, ena zelo pozitivna klima je nastala. In želim, da se bi to preneslo naprej, da bi, bom rekel, tako sem omenil, v čim večjem številu se ljudje lahko odločili, poskusili in pa nasplošno, vemo, zdravo živeli, bili na svežem zraku in to, da bi jih čim več smučalo, kar se seveda da. Zdaj bom rekel, pri samem društvu je največji izziv nam, da se zadeva postavi v tako mero, da bojo ljudje videli, da delamo dober, da vidijo rezultate in da praktično omogočimo tekmovalcem, staršem, ne, da se otroci ukvarjajo z smučanjem. Mi imamo bazo tudi glede na generalnega sponzorja kluba Unior, imamo bazo na Rogli, tako da smo, bom rekel, največ pozicionirani tam, drugače pa se selimo po Sloveniji, vse skupaj nam je blizu, smučišča so oddaljena tam do ene ure nekje, razen mogoče Kranjska Gora malo dlje, drugo je pa vse v tem okolišu, tako da iščemo, bom rekel, najboljše pogoje, ki jih dobimo. Sem pa zelo vesel, če je to čim bližji, ne, tako da dokler imamo zadeve na Rogli tako urejene, kot so zdaj, je to za nas najboljš, pa tudi za otroke najboljš, manjkajo najmanj v šolah, ne, in so treningi, bom rekel, ob normalnih urah, ni treba ostajati zaradi ene ure ali pa dveh ure treninga ob petih zjutraj. Članice ženskega nogometnega kluba Celje so spet proti 4 proti Beltincem dobile drugo tekmo finala državnega prvenstva v futsalu. Na prvem srečanju v Prekmurju so Beltinci slavili 4-3 in se zaradi večjega števila doseženih zadetkov v gosteh prvič v zgodovini kluba veselili naslova državnih prvakinj. Celjske igralke dvoranskega nogometa so imele v tretji sezoni državnega prvenstva še tretjič priložnost, da osvojijo naslov državnih prvakinj. V razburljivem odločilnem srečanju so pred domačimi gledalci dosegle pirovo zmago, lovorika pa je odpotovala v Prekmurje. Na drugi tekmi finalne serije so Celjanke začele iz slabšega izhodiščnega položaja, saj so Prekmurke prvo srečanje dobile 4-3. Domače so v vodstvo prešle že v tretji minuti, ko je zadela Tamara Vetrih. Že naslednjo minuto je sledilo izenačenje po zaslugi prve strelke lige Tanje Vrabel. V prvem polčasu se je zvrstilo še nekaj lepih priložnosti, mreži pa se nista zatresli, za kar sta bili zaslužni tudi odlični vratarki. Da bo zadnje dejanje državnega prvenstva razburljivo sta nakazala avtogola v začetku drugega polčasa. Najprej so napako zagrešile domače, kaj kmalo pa še gostje.
Na 3-2 je povišala Tamara Vetrih, Celjanke pa so z dvema zadetkoma prednosti povedle v 30. minuti, ko je zadela Vanja Tanšek. Veselje ni trajalo dolgo, saj so gostje takoj znižale. Domača kapetanka Tjaša Špoljarič je v 32. minuti povišala na 5-3 in ob takem končnem izidu bi naslov ostal v Celju. 5 minut pred koncem rednega dela je znova zadela Vrablova, njena poteza pa je na koncu Prekmurkam prinesla tudi prvo zvezdico. Zanimivo je, da so se gostje tudi do uvrstitve v polfinale dokopale preko več doseženih zadetkov v gosteh. Celjanke so bile v rednem delu prvenstva sicer dominantne. Ja, tekma bila zelo dobra. Nekaj sreče, več sreče so imele Pomurke. Ni šlo v gol. V Sloveniji zelo malo deklet igra nogomet. Lahko mogoče vi poveste, kako ste se odločili za to, kakšni so odzivi vaše okolice? Ja, jaz sem že od malih nog za nogomet. Pa sem iskala te klube, pa sem komi zdaj najdla svoj prav klub, da sem začela trenirati. Prej pa nisem imela blizu kaj takega. Ja, res občutki so odlični, premagati dvakratne državne prvakinje vemo, da ni lahko. Izkazali so se kot izjemno trd nasprotnik in jaz jim čestitam za to, da smo res danes in prejšnji teden pokazali eno enkratno finale. Mi smo si vsekakor drugače zastavljali ta današnji dan, kljub temu, da smo lovili gol za stanka iz prve tekme, ampak videli ste, imeli smo 4-2. Žal ni šlo, pozna se tle dolga klop, pozna se, da je nimamo, da smo poškodovani, da se matramo. Jaz bi sam rad pohvalil punce za izredno borbo. Mislim, da tak srce, ko imajo, ga nima nobena ekipa in vsi vemo, pred kom smo danes igrali. Tle so bivše in zdajšnje reprezentantke Pomurja, moram reči, da so zelo kvalitetne, ampak mi vse skupaj nadoknadimo kot ekipa in puncem vsaka čast. Je morebiti glede na konkurenco tudi kakšna razlika v treningih, kako pogosto se dobivate? Letos smo zelo slabo trenirali, ne, kar se na koncu vse skupaj pozna. Ne. Punce že, ene imajo študije, ene so že v službah in se je težko dobiti vse skupaj za en kvaliteten trening. Ampak vseeno, mi smo vse to probali nadoknaditi, vse kar je naši moči smo naredili. Žal, danes sem sreča nam je zmanjkala in bi se lahko veselili mi tudi. Kako pa za naprej boste nadaljevali v takšnem tempu, se bo treba morebiti kadrovsko kaj razširiti? Ne, jaz mislim, da bomo samo v tem tempu nadaljevali. Jaz nimam kaj tle dobro, delamo sploh članicam, mladi priključujejo, imamo tudi mlajšo selekcijo, predvsem delamo na mladi, da bi jih pridobili, čeprav je težko v Celju pridobiti te punce za nogomet, ker moramo vedeti, da je ogromno drugih športov ženski. Tudi, vsekakor ne bomo vrgli puško v koruzo, trudili se bomo naprej na mladi, da bomo te igralke vzgojili doma in seveda mislim, da še drugo leto samo vrgli močnejši. Ko morda poveste dejansko, kako gre z novačenjem deklet, imate kakšen center, kakšen bazen, videti je, da igralke prihajajo iz različnih koncev, mogoče pa prav iz Celja še najmanj. Tle je problem pri starejših teh članicah, je res so punce iz vseh vetrov, sam iz Celja, mogoče ne, ker je še nekako, ne vem, še vedno bil nek tabu, kaj bo punca igrala nogomet, ampak pri mladih je tega vse manj. Vsekakor se trudimo delati na tem, da imamo kakve predstavitve po šolah, osnovnih šolah in tako naprej delamo promocijo, delamo na tem, probamo navačiti mlade in upam, da nam bo to če dalje bolj uspevalo. Ne? Vedeli smo, da bo težko že po prvi tekmi v Murski Soboti, ko je bilo 4-3, sem vedeli, da tista zmaga, kaj dosti ne pomeni, ampak smo šli sem, ne se braniti, ampak igrati. V obeh tekmah smo imeli odlično vrtarko, obrano je nekaj nemogočih strelov. Mi smo se koliko toliko probali pripravljati na to tekmo težko uslediti se toga. Jaz kot trener, jaz sem bil od polfinala naprej trener, sicer sem drugače trener klubu v večjem nogometu, z velikem nogometu. Tako, ne vem kaj rečete, zelo sem veseli, ponosni sem na svoje punce. Manjkala je ena igralka še, ki je bolna, drugače pa kaj reči, svaka čast puncem, čestitke, poklon.
Izvirska voda iz zaščitenega gozdnega izvira Lourdes. Oda. Le voda. Bodite najboljši piknik specialisti. Svinski kari s kostjo za le 3,49 € in paradižni grappolo za le 1,05 € za kilogram. Tuš, vaš slovenski trgovec. Sveče Šeško. Največja izbira sveč na enem mestu. Nudijo vam moderno aranžirane žalne sete nagrobnih sveč, moderne oblike nagrobnih sveč in nove vrhunske dišeče sveče ter parafinske dišeče kocke, ki vam odišavijo dom. Sveče Šeško Celje. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Zdaj lahko vse nakupe opravite naenkrat, plačujete pa na obroke. Z enostavno in diskretno izbiro števila obrokov prek sporočila SMS. Kreditna kartica Visa Electron. Abanka, banka prijaznih ljudi. Spoštovane gledalke, dragi gledalci, v prvem delu nocojšnjega središča bomo rokometno obarvani. Slovenska rokometna reprezentanca se je tretjič v svoji zgodovini uvrstila na olimpijske igre. Letos bodo izbranci selektorja Veselina Vujoviča igrali na olimpijskih igrah v Rio de Janeiro. V našem studiu pozdravljam pomočnika trenerja slovenske reprezentance Uroša Šerpca. Uroš, lepo zdrav, dobrodošli tudi vam. Seveda najprej iskrene čestitke in vaš pogled nazaj v Švedsko, kjer ste se uspeli uvrstiti na olimpijski turnir, kar je seveda izjemen dosežek. Tako je. Hvala za čestitke, lep pozdrav tudi vsem gledalcem. Ja, tale vikend na Švedskem je bil res fantastičen za slovenski rokomet. Poleg Švedske domačinov, ki so naredili vse, zato so tudi organizirali turnir, da se uvrstijo, in pa vele sile Španije smo nekako mi skozi mala vrata se prerinili med ta dva in rekel, tudi osvojili prvo mesto v skupini, neposredno vozovnico na olimpijske igre, kar je za to generacijo, mislim, da res en velik, velik uspeh in tudi nasplošno za in za rokomet in za slovenski šport, ker imeti eno mošteno ekipo na olimpijadi, sploh taki mali državi, je to izrednega pomena. Tako da seveda smo vsi zelo veseli, čestitke tudi fantom, ki so res odigrali tri vrhunske tekme, borbene, imeli so to željo in na koncu nam je seveda uspelo. Kot se je izkazalo kasneje, je bil ključ do Ria pravzaprav tisti prvi nastop proti Špancem, kjer ste z izjemnim, predvsem drugim polčasom, prišli do zmage, prišli tudi do tiste razlike v zadetkih, ki so na koncu bili odločilni. Res je, mi med sabo smo nekako največ stavili na to prvo tekmo. Vedeli smo, da bi nekako, ocenili smo, no, da bi nekako lažje premagali Španijo na neutralnem terenu, kakor pa Švede domačine. Čeprav smo bili potem tudi tam blizu, ampak prvi polčas se nam ni šel po željah, obramba ni bila na takem nivoju, kot smo si želeli. No, v drugem delu se pa potem vse obrnilo, tudi Gora Škof, ki je zopet vstopil v drugem delu, je dobesedno zaklenil vrata, obramba je s tem tudi postala samozavestnejša, agresivnejša in Španci nekako niso najdli
rešitev. Dobili smo samo 5 zadetkov v drugem polčasu, kar je fantastično. In seveda na koncu nekako poleg zmage smo si osigurali še tisto neko varno razliko 3 zadetkov, ki je v takih zanačenih trobojih izjemnega pomena. In nekako smo si tudi dejali, tudi če izgubimo, moramo gledati na to razliko, da je čim manjša in potem zmago na Švedsko smo še zmeri v neki igre, ampak potem se je izpeljalo, da smo zmagali in to je bilo seveda ključno za potem za nadaljevanje turnirja. Kaj se je pravzaprav dogajalo med polčasom te tekme, verjetno tudi v slačilnici, da je potem sledil res ta neverjeten preobrat in pravzaprav se ne spomnimo, kdaj bi Španci dosegli 5 golov v enem polčasu? Res je, v bistvu je bilo tako, vzdušje nekako, vedeli smo sami pri sebi, da smo razočarani, da smo slabo igrali v brambo, dobili smo 16 zadetkov, tudi vratarje nekako nista bila na tistem nivoju, Škof je bil krk malo že zamenjan, mogoče malce užaljen, ampak to je bilo tudi še dodatna motivacija njegova. Selektor Vujović mu je to lepo povedal in nekako smo bili odločeni, da nimamo kaj izgubiti. Vedeli smo že iz izkušenj na evropskem prvenstvu, da noben zaostanek ni dosegljiv, nadomestljiv in smo rekli, gremo odigrati 30 minut od začetka in potem smo nekako, kljub zaostanku že 5 zadetkov, igrali svojo igro, imeli tisto svojo željo, vizijo, kaj moramo narediti in potem nekako se je to prelomilo. V tistih prelomnih trenutkih je bil Vid Kotičnik, en izmed 3 izkušenih igralcev, ki je povlekel ta strelski voz in smo ujeli jih, potem na koncu tudi prehiteli, tako da in potem v takem euforiji nekako vsak igralec doda še tisto, kar mogoče v tistem trenutku ni sposoben. Ta borbena želja je bila res na fenomenalni ravni in to, prav to nas je potem zvleklo. Potem drugi dan Švedska, tudi tam ste bili blizu zmagi, no na koncu pa sladek poraz, če lahko tako rečem, ki vas je že po drugem krogu pravzaprav peljal na olimpijske igre. Ja, spet podobna zgodba, mogoče še slabša v prvem delu. Predvsem v napadu, tokrat nismo našli rešitve v obrambi, smo bili kar konkretni, v napadu pa nikakor nam ni steklo, tako da pravzaprav nas je takrat v igro vrnilo tisti zadnja minuta 20 sekund, kjer smo dosegli 3 zadetke zaporedoma in se iz -6 približili na -3 in je bila neka istočnica za drugi polčas boljša. Tudi Švedi so nekako, mogoče psihično smo jih malce zamajali, Krk malo v drugem polčasu jih ujeli in potem je šlo gol za gol. Mislim, da smo bili v končnici tudi mi zbranejši, konkretnejši, vendar tam tist prekršek nad Dolencem, ko je dosegel gol, ki ste ga razglavili zaradi prekrška v napadu, bil ne bil vprašanje. Tudi Španci, ki so to tekmo seveda zanimanjem spremljali, so bili ogorčeni na to sodniško odločitev, ampak tako je pač bilo, nam je tudi odgovarjal ta minimalni poraz, čeprav nismo bili sami pri sebi malo zadovoljni, ker mislim, da smo si zopet z eno srčno igro v drugem polčasu zasluži vsaj točko, če ne že kaj več, ampak seveda bili smo pa veseli, ker nam je tudi ta minimalni poraz že zagotavljal uvrstitev na olimpijado. Je bilo po teh 2 tekmah potem dejstvo, da ste pravzaprav z eno nogo na olimpijadi se težko zbrati potem za tisto zadnjo tekmo, ker ste pa morali vendarle oddelati na nivoju vse skupaj proti iranski reprezentanciji? Ja, res je. Čeprav smo vedeli, predvsem mi strokovni štab, ko smo si vse te tekme Irana ogledali, 2, smo vedeli, da smo res boljši in da Iran v takšni sestavi, ko je prišel na te kvalifikacije, ni bil zmožen odigrati več kot 15-20 minut resnega rokometa. Ampak seveda, psiha dela svoje, zato smo tudi po tekmi, takoj po tekmi Švedsko nekako se izolirali. Čist normalen ritual po tekmi je bil, seveda masaže, te regeneracija, večerja, spanje in tako naprej, nobene euforije. Rekli smo, moramo še oddelati tistih 60 minut in potem bo čas za to, ne? Kar je tudi tako bilo in fantje so res bili sfokusirani še na to zadnjo tekmo. Na koncu se je točno to pokazalo, kar smo predvideli, da smo res boljši in bi rekel, da so tudi tisti fantje, ki so manj igrali v teh 2 tekmah, dobili priložnost in seveda so jo tudi izkoristili in suvereno pripeljali tudi to tekmo. Nekako smo si tudi rekli, da gremo na polno tudi tam, da Švedi in Španci so jih premagali za 15-14 golov. Smo rekli, če že osvojimo prvo mesto, je fino, da tudi mi pokažemo, da smo na tem nivoju in na koncu nam je uspelo še za gol več premagati Iran. Tako da
bi rekel, popolnoma zasluženo, potem tudi prvo mesto v skupini. Kako so Španci sprejeli to dejstvo, da jih ne bo na olimpijskih igrah? Ja, to je bil za njih kar, bi rekel, velik šok. To je za njih prvič od leta 1976 od Montreala, da se niso vrstili. Se pravi, vedno vseh olimpijada so bili in seveda za njih je to kar velik udarec. Tako da bili so zelo razočarani, bili smo v istem hotelu seveda in po tekmi nekako so tudi, ko sem se pogovarjal z njihovim pomočnikom Vilaldejo, ki je bil tudi moj nasprotnik v tistih časih s Celjem in Teko Santander, ko smo igrali. Tako da razočaranje ja, veliko, tudi malce ogorčenje zaradi nekih sodniških odločitev, tako so oni smatrali. Vendar po drugi strani pa so si priznali, ker oni so imeli zmago proti Švedskom z 4 zadetki razlike celo v rokah. V zadnji minuti z igralcem več niso izkoristili, dobili so gol v 5 sekund pred koncem. In, tako da vejo, da so tudi sami nekako imeli sodo v rokah, pa je niso izkoristili. Tako da je razočaranje ja, govori se tudi o zamenjavi Manola Cadenasa, njihovega selektorja in neke spremembe bojo. Vsekakor pa bojo še dolgo, dolgo to obžalovali. Kako ste proslavili ta velik uspeh? Je bilo z vami tudi vodstvo rokometne zveze na tem turnirju? Tako je. Na ves čas turnirja je bil gor predsednik, gospod Franjo Bobinac, podpredsednik Boštjan Kozole z ženama. To je bilo, kaj ja se tiče, no, generalni sekretar Goran Cvič in seveda vodstvo reprezentance in pa 4 novinarji iz Slovenije. Tako da je bilo nekako v tej družbi potem seveda praznovanje temu primerno, končno smo se malce sprostili. Zanimivo je, da smo bili kar v hotelu v tisti seni sobi, kjer smo imeli svoje prostore za sestanke in to nekako se tam to dogajalo in bilo je res tako sproščeno. Družinsko bi rekel slavje, naša dva maserja, fizioterapevta, Žan in pa Slavko, sta poskrbela za tudi pritikline tekoče, kar spada zraven in skratka bilo je res veselo in pa prav nekako uživo sem od strani, ko so fantje bili ponosni na sebe in vejo, da se je mi nekaj velikega zgodilo, da so se vrstili na olimpijado, ampak mislim, da se v tem trenutku še ne zavedajo, kak res velika, velika stvar je to, da lahko tekmuješ na olimpijadi. To bo videli šele avgusta in seveda mi bomo tam. To je bilo neko drugo veliko tekmovanje pod taktirko tudi novega strokovnega štaba na čelu s selektorjem Vujevićem. Kaj je bilo tu vendarle drugače v primerjavi s tistim evropskim prvenstvom? Mnogi poročevalci so mnenja, da je Vujoviću tokrat uspelo nekako pri igralcih doseči to, da so se resnično prav vsi podredili kolektivu. Ja, to je res. Vzdušje je bilo neprimerno boljše. Mislim, da je bilo potrebno nekaj časa, da se igralci in pa selektor Vujović nekako najdejo na isti valovni dolžini, da se navadimo en na drugega, igralci na njegove metode, da dojamejo, da on res mogoče v tistem zanosu, ki je včasih mogoče tudi malce grob, ampak da misli samo dobro, da res hoče svoje ekipi, ki jo vodi, najboljše, on je zmagovalec, ne zanima ga nič drugega kot zmage. In mogoče na Poljskem še ni to sedlo vse na svoje mesto, da so bile še mogoče malce nezaupanja z ene in druge strani. Tokrat je bilo to bolje, tudi velika večina igralcev je bilo v boljši formi kot pa januarja in nekako vse skupaj je pripeljalo do enega taga miksa teh občutkov in teh želja, da se nekako vse skupaj peljalo v eno pot, to je seveda vrstitev olimpijske igre. Ne. Tu moram tudi pohvaliti rekel še te starejše igralce na čelu s kapetanom Urošom Zormanom, ki vemo, da ga imamo malce za konfliktnega, tudi javnost nekako, ampak res se je sfokusiral samo na ta uspeh, podredil se je ekipi in na koncu se je tudi pokazalo na igrišču, koliko velik je pomenil takšen, ko je skoncentriran, ko ga ne motijo drugi dejavniki, da je sfokusiran samo na uspeh in takšna kapetana, kot je bil na Švedskem, nekako ta generacija potrebuje. In tudi to je bil tisti dodaten, bi rekel, kamenček v mozaiku do tega uspeha. Olimpijske igre, Rio de Janeiro, vi ste kot igralec bili zraven leta 2000 v Sidneju. Nekaj fantov, mislim, da Zorman in Kavtičnik sta bila na olimpijadi leta 2004. Za ostale bo to nova izkušnja. 7 evropskih reprezentanc bo tam
Selektor Vujović je že napovedal, da tja greste tudi po dober rezultat in da ga tudi na olimpijskih igrah zanima visoka uvrstitev. Ja, absolutno in tako je tudi prav. Tako je tudi po teh kvalifikacijah nekako ni pustil je igralcem seveda, da se poveselijo, ni pa dovolil nekake euforije prevelike v glavah, da smo zdaj dosegli vse in ne razmišljamo več o ničemer drugem, ampak jih je opozoril, da nekako gremo res na olimpijado tekmovati, ne samo sodelovati in seveda zanimajo ga visoke uvrstitve. Vemo, da je on olimpijski prvak in pa bronast z dveh olimpijad in pa kot selektor Jugoslavije, prav v tem našem Sidneju so bili v polfinalu, na koncu četrti, tako da apsolutno ga zanima vsaj polfinale in pa borba za medalje. Tako nekako bo tudi potem te priprave potekalo v tem duhu, da igralcem stalno to poskušamo dopovedati, da verjamejo, da bojo samozavesti, ampak mislim, da se s tem kvalifikacijam že sami prišli do spoznanja, da se res da z vsemi igrati in da lahko tudi ta generacija poseže po medalji, da tako rečem. Kar bi bilo seveda izjemno. Tako je, to je bi bilo res velik uspeh. Olimpijada, vemo, kaj pomeni, to je največji dogodek na svetu, vsaka 4 leta in najbolj gledan, najbolj odmeven in vsaka medalja iz tega tekmovanja je neprecenljiva in ostane to zavedno in to bi res bila nekako krona te generacije, ki pa seveda večina del njih bo nadaljevalo naprej in seveda hrati tudi spodbuda in pa, da bi rekel, da si dajo to v glavo oziroma v srce, da smo sposobni, bi rekel, na vsaki tekmovanju kandidirati za mogoče tudi sam vrh. Omeniva še kvalifikacije za naslednje evropsko prvenstvo. Izžrebane so bile skupine za prvenstvo, ki bo leta 2018 na Hrvaškem. Slovenija bo v peti kvalifikacijski skupini, tekmeci Nemčija, Švica, Portugalska. Prvi dve ekipi gresta na evropsko prvenstvo, tudi najboljša tretja uvrščena ekipa. Kako komentirate, žreb, ste zadovoljni? Ja, mislim, smo zadovoljni. Lahko rečem, da je taka skupina po meri. Ocenjujem, da smo od Portugalske in Švice boljši. Nemčija, vemo, da je evropski prvak, ampak smo jim dolžni še nekaj, tako da mislim, da doma bomo konkurenčni, tudi na gostovanju seveda gremo podobno. In mislim, da v tej konkurenci lahko osvojimo vsaj drugo mesto, če ne že prvo, štartali bomo na prvo in potem se kaže, da to prvenstvo moramo se uvrstiti, kajti bo na Hrvaškem. Vemo, da smo zadnje prvenstvo na Hrvaškem, tudi svetovno prvenstvo, 2-9 spustili, žal, in seveda zdaj pa se moramo uvrstiti, da na ta način lahko tudi omogočimo navijačom in pa seveda širši množici, da nas pride spodbuja tu v bližino in da je potem to prvenstvo zopet tak dogodek tudi za nas. Uroš, če zdaj postiva malce reprezentanco ob strani, zdaj bodo v naslednjih tednih, mesecih v spredju spet klubski dogodki, klubska tekmovanja. Ta vikend je rezerviran za finale pokala v Ribnici. Poleg Celje tam še gostitelji turnirja, ki slavijo 60 let, to so Ribničani, Trimo in pa Koper. Kaj napovedujete glede tega vikenda in zaključnega pokalnega turnirja? Ja, jaz mislim, da vsak spremljevalec rokometa nekako, ko pogleda to četverico, seveda se vsi strinjamo, da je to Celje Pivarna Laško velik, velik favorit. To vejo tudi sami, vendar mislim, da bo že polfinale, ko igrajo z domačini Ribnico, bo ena taka kar težka preizkušnja. Omenil si 60-letnico, ima še dodatni motiv pred domačo publiko, organizirali so ta turnir, seveda bojo stisnili vse, kar se da. Tako da tu bo mogel Celje biti najbolj previden, ampak mislim, da je kvaliteta le na strani Celjanov. V finalu pa bilo kjera ekipa, da bo, mislim, da te izkušnje igr tekem finalnih in pa kvaliteta je na celjski strani, tako da jaz sem, bi rekel, 100% prepričan, da bo Celje zopet osvojilo pokal. Ob tem dogodkom na igrišču pa bo v Ribnici zanimiv tudi sestanek Združenja prvoligašev. Odločali bodo o Ligi Seha, Celjani in Velenčani si tja želijo. Kaj po vaši oceni bi ta njihov odhod iz našega državnega prvenstva, na drugi strani pa seveda njihove težje tekme v tem tekmovanju prineslo slovenskemu rokometu? Je to dobro, slabo? Ja, jaz se v tem trenutku nekako strinjam, da je čas, da ta dva kluba
gresta v Seho ligo. Že iz izkušenj in tudi zdaj smo videli na tem zaključenem turnirju Varaždino, da je to organizirano tekmovanje, resno tekmovanje na nivoju. Vidimo, da tudi klubi so vrhunski, trije klubi so celo v četrtfinalu Lige prvakov. Skratka, tu bi Celje in Gorenje pridobilo ogromno na moči teh tekem in s tem bi te mlajši igralci tudi več izkušenj pridobili, ki bi jim potem seveda prišlo prav v Ligi prvakov. To se je pokazalo nekako, če primerjamo na primeru Zagreba, ker ima en kup mladih igralcev, neizdelano ekipo po izkušnjah, ampak so zopet že drugi zaporedoma v četrtfinalu. In prav to, tako pravi tudi Veselin Vujović, ki je njihov trener, da je to izjemna izkušnja in izjemno pozitivno za te mlade fante. Tako da mislim, da Celje in Gorenje sta v slovenskem prostoru res odstopata in da tudi te tekme, ki jih gostujejo, zmagujejo za 10 in več zadetkov, mislim, da to tem klubom ne prinaša toliko gledalcev, zato ko pride Celje, ampak da bo potem, bi rekel, bolj izenačena liga in pa te klubi, ki se zdaj borijo za peto, šesto mesto, se bojo nekako zdaj brez teh dveh sposobni boriti za tretjo, drugo, celo prvo mesto in bo tudi na tem segmentu dala ta liga en dodaten draž, pa tudi igralci, predvsem mladi, ki vemo, kakšna je situacija v naših klubih, bojo nekako s temi izenačenimi tekmami, derbi, tako rekoč, tudi pridobivali te izkušnje. Tako da jaz mislim, da bi bilo to pozitivno, potem se seveda ta dva kluba priključita v tem času nazaj, prvi štirje in pa Celje in Gorenje in odigrajo še to ligo šesterice za prvaka in mislim, da bi to v tem trenutku bilo pozitivno in upam, da se bo, da bojo klubi prepoznali to in tle ne vidim kakega velikega minusa, zato ker Celje in Gorenje tako prijeta samo enkrat v eno v en klub, v eno mesto in mislim, da to ni toliko zdaj pomembno, če pa tiste tekme ne bo. Ne. Kukor bo bolj pomembno, ko bojo izenačene tekme in da bojo nekako tudi te klubi se lahko borili za vrh slovenske lige. Tako da, bilo je tudi že v preteklosti, ko je bila še Jugoslavija, Celje, Slovan, prvi ali pa drugi ligi in smo imeli slovensko ligo. In jaz še tudi izhajam iz tisti časov in vem, da smo te mi mladi igralci nekako pridobivali izkušnje in nam nekako ni primankovalo teh močnih tekem. Tako da mislim, da je bilo tudi v tem primeru. To je moje osebno mnenje, seveda tle zdaj različne, ampak predvsem pa to mislim, da je ta Seha liga zdaj res organizirana na nivoju in možnost je tudi prestaviti tekmo, če je slučajno Euroliga kakšna zahtevno gostovanje ali potovanje, tako da se to seveda ta liga omogoča prilagoditev in seveda pa da ne govorimo seveda o ekonomskem učinku Gorenje in Pivovarna Laško, kot podjetje, kako jih zanima tudi ta jugoslovanski oziroma širši trg, mačarski in tako naprej. Pa mislim, da bi tudi z tega vidika nekako tudi sponzori vem, da so za to in da mislim, da bi bilo za vse nekako boljše, da se jih pusti, da napredujejo, da ohranjajo nek nivo evropski oziroma se še izboljša, pa klubi naši ostali mislim, da ne bi bili prikrajšani, ampak tudi oni bi pridobili s to izenačenosti. Po pokalu sledi drugi del državnega prvenstva. Tu se nekako nadaljuje mrtvi tek Gorenja in pa Celja. Igrali ste v obeh klubih. Komu dajete več možnosti? Ja, po točkah je to mrtvo. Mogoče Celje malo prednosti zaradi medsebojnih tekem. Pričakujem, da bo to nekako tudi do zadnje tekme, tako da bo ta odločala. Tle pa v medsebojnih srečanjih pa po kvaliteti tudi mogoče letošnji dam prednost Celju zopet. Videli smo na zadnjem derbi v Velenju, ko je bilo Celje kar zdesetkano, ogromno bolezni, poškodb, pa so zvlekli neodločen izid in mislim, da če takrat Gorenje ni izkoristilo te priložnosti, da tudi zdaj, ko bo Celje, upajmo, da kompletno težko. Tako da dam tle tudi prednost pa kar veliko Celju. Uroš Šerbec, hvala za obisk v našem studiu. Prepričan sem, da se še vidimo pred naslednjimi reprezentančnimi akcijami. Drage gledalke, spoštovani gledalci, po oglasih bomo nazaj v drugem delu središča. Pridružil se nam bo novi trener celjskih nogometašev, Robert Pevnik.
Izvirska voda iz zaščitenega gozdnega izvira Lourdes. Oda. Le voda. Bodite najboljši piknik specialisti s vinski kariskostjo za le 3,49 € in paradižni grapolo za le 1,05 € za kilogram. Tuš, vaš slovenski trgovec. Sveče Šeško. Največja izbira sveč na enem mestu. Nudijo vam moderno aranžirane žalne sete nagrobnih sveč, moderne oblike nagrobnih sveč in nove vrhunske dišeče sveče ter parafinske dišeče kocke, ki vam odišavijo dom. Sveče Šeško Celje. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki v Cinkarni svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Zdaj lahko vse nakupe opravite naenkrat, plačujete pa na obroke. Z enostavno in diskretno izbiro števila obrokov prek sporočila SMS. Kreditna kartica Visa Electron. Abanka, banka prijaznih ljudi. Takole smo v drugem delu nocojšnjega središča, nogometno bomo obarvani, tako kot smo obljubili v našem studiju, pa izrekam dobrodošlico novemu trenerju nogometnega kluba Celje, Robertu Pevniku. Dobar dan, dobrodošli. Lep pozdrav. Prejšnji teden se je zgodila ta menjava, kaj se je pravzaprav dogajalo v tistih dneh pred vikendom? Dobro, poklicali so me iz celjskega kluba, predsednik, športni direktor, dobili smo se v petek zvečer. V petih minutih smo se vse dogovorili, tako da sem z veseljem sprejel ta izziv. V soboto naredil en trening in v nedeljo smo že šli na tekmo v Novo mesto s Krko. Na Celje, na ta klub vas vežejo lepi spomeni tudi iz preteklosti. Tu ste igrali, mislim, da odigrali kar 98 prvoligaških tekem. Delali ste tudi že v strokovnem štabu kot pomočnik takratnega trenerja Ilijevskega. Skratka, to ni neko novo okolje za vas. Ne, ne. Tukaj jaz delujem, tukaj sem jaz vsak dan, ni neko novo. Je res, da sem deloval tukaj, ampak zdaj to čisto povsem nova zgodba. Biti prvi trener Celja je to ena velika čast. Spoštujem mesto kot Celje, spoštujem nogometni klub in mislim, da me čaka težka naloga, ampak sem optimist, da bom vse opravil maksimalno. Že pred leti ste večkrat bili nekako v kombinaciji, da bi prevzeli to mesto, je tako? Dobro, se ve, kakšno je delo trenerjev, tukaj odločajo, ne odločamo sabi, odločajo drugi ljudje. Sedaj so se tek odločili, vidim, da imajo zaupanje v moje delo, kar mi je najbolj pomembno. Na meni pa je, da to zaupanje upravičim. Ste se dogovorili do konca sezone ali za daljše obdobje? Dogovorili smo se do konca sezone plus eno leto, seveda je pa pogoj obstanek v ligi. Seboj ste pripeljali tudi pod narekovaj zanimivega pomočnika iz Japonske, prihaja mogoče beseda dve o njem, zakaj pravzaprav tudi ta vaša odločitev? Ja, on je že zdaj eno leto in pol delal v mojem štabu, je odličen trener, odličen analist in se zelo dobro skupaj ujemamo. Kako se je on privadil na Slovenijo, na slovenski nogomet? Seveda so Japonci zelo disciplinirani, profesionalci in da se hitro prilagodijo na novo okolje.
Na zadnje ste delali v Velenju, v mlajšem oziroma mladinskem pogonu, če se lahko tako izrazim, predtem ste bili v tujini, na Poljskem, v Makedoniji. Ja, bil sem v tujini, v Legionovi, v drugi poljski ligi, potem se mi je rodil sin Lukas junija in smo se z družino odločili, da bomo pa eno sezono ostali v Sloveniji. Zdaj pa upam, da bo to malo del. Ne? Ja, absolutno. V petek ste se dogovorili s Celjem, potem pa v nedeljo Celjane že vodili na zelo pomembni tekmi z neposrednim tekmecem za obstanek. Verjetno predvsem iz psihološkega vidika je ta tekma za fante bila zagotovo precej zahtevna. Seveda, opravili smo en trening, se pogovorili v Marčesem, marsikaj se pogovorili in mislim, da so hitro sprejeli moje zahteve, kaj jaz zahtevam od njih in kot sem rekel že prej, menim, da imajo kvaliteto in da bomo ustvarili ta cilj obstanek v ligi. Je pa bilo srečanje, tekma v Novem mestu težka, ampak bili smo boljši nasprotnik, edino malo več koncentracije v zaključku napada in bi prinesli domov tri točke, ampak tudi s točko smo zadovoljni. V kakšnem stanju ste pravzaprav dobili moštvo? Kakšen je ta posnetek, ki ste si ga zdaj ustvarili o tem moštvu po zgolj nekaj treningih in po dveh tekmah? Seveda, da so bile v kratkem obdobju v dve tekme, ena ta prvenstvena, ena ta pokalna in počasi dobivam sliko tega moštva, kaj me pa najbolj veseli, da igralci, ki še trenutno niso dobili možnosti za igranje, so dobri na igrišču, ne bom rekel dobri, odlični, imajo super pristop, kar me veseli, tako da sem zelo optimističen, kar se tiče nadaljnega dela in nadaljnih tekem. Ampak vendarle, kje mislite, da je na nek način bil ta problem Celja v tej sezoni, da se je znašel v teh podnarekovajih nevarnih vodah na dnu prvenstvene lestvice? Dobro, mi kljub temu, da smo naredili dva pozitivna rezultata, moramo ostati trdno na tleh. Vemo, kako smo prigarali na teh tekmih, da smo to ustvarili in mislim, da je tukaj najbolj važno, da postanemo ekipa, da postanemo družina, da imamo skupni cilj in da naredimo vsi najboljše za nogometni klub Celje. Že so omenila nedeljsko gostovanje pri Krki, na koncu remi 1-1. Zadovoljni ste bili tudi v izjavah takoj po tekmi samo igro vaših fantov. Morda bi si zaslužili celo boljši rezultat oziroma vse tri točke. Tako, vemo, kako so te tekme. Bila ena psihična tekma, se pravi, smo se dobro psihično pripravili in v Novem mestu odigrali zelo čvrsto, ustvarili si mnoge situacije, da bi dosegli še zadetek, 2-4, ampak kot malo nam je zmanjkalo ali športne sreče ali pa koncentracije v zaključku napada, tako da sem zadovoljen s to tekmo. Potem pa v sredo vaš debi na domačem igrišču, polfinale pokala, 1-0 z Domžalami in zelo dobro izhodišče pred povratno tekmo prihodnji teden. Seveda, to je bil prvi polčas polfinala. Mislim, da smo pa že tudi v sredo pa zgledali dosti boljše, še dosti boljše kot v Novem mestu. Moramo se zavedati, so Domžale zelo kvalitetna ekipa in da so Domžale 3-4 streljali na gol, pa še to ni bilo nevarno. Da se približujemo počasi časa, nimam veliko, ampak igralci me razumejo, da bi bili agresivni, napadalni in da se ve, da je ta Petrol Arena naš dom in da tukaj, bom rekel, po domače nima kdo kaj iska. Tukaj smo mi vedno favoriti in tukaj hočemo mi zmagati. Ste bili zadovoljni tudi z odzivom gledalcev, z atmosfero na štadionu? Seveda je bila pozitivna atmosfera. Prihodnje si še želim več gledalcev, več navijačev, ker moje mnenje je, da bo igralci res dali vse od sebe, vsako tekmo in da bo tudi gledalci lahko zadovoljni. Kar me pa spet malo je zmotilo, je pa ta učinkovitost v končnici napada, ampak najbolj pomembno je, da se ustvarjamo priložnosti, da smo agresivni in da mi kontroliramo potek srečanja skozi 90 minut. Normalno, da je pa tudi kakšen padec med tekmo in to, ampak skupno pogledano zelo dobra tekma.
No, na tej tekmi smo bili seveda tudi z našo kamero. Poglejmo, kaj se je torej dogajalo v sredo v tem prvem polčasu, če lahko tako rečem, polfinala Pokala Slovenije. V celjski areni Petrol je pred 500 gledalci, ki sicer niso videli veliko lepih priložnosti, edini gol padel v 55. minuti, ko se je pred golom najbolje znašel Sanje Omoređi, ki je poskrbel, da bodo Domžalčani na povratni tekmi pod večjim pritiskom. Mene je izredno sram predstave, ki smo jo danes prikazali na areni Petrol in sem seveda glavni krivec za to, da je večji del naše ekipe trenutno totalno izven forme. In da prizadevanje za rezultat na tako nizki ravni in zaradi tega me je absolutno sram, da predstavljamo nogometni klub Domžale, kjer je ogromno ljudi, ki dajo podporo in veliko željo prikazujejo in veliko delajo za to, da bili mi uspešni, pa smo na tako nizki ravni, kar se tiče želje. Najprej bi se zahvalil gospodu Eznaru na pohvali za mojo ekipo. Mislim, da smo res odigrali eno zelo kvalitetno, dinamično srečanje, ustvarili si še mnogo priložnost, ampak tudi sem zadovoljen. Kot bi rekel, to je prvi polčas tega polfinalnega obračuna, imamo prednost in gremo samozavestno lahko v Domžale. Drugo, od tega trenutka naprej so misli obrnjene samo za Koper, se pravi ni eno euforije, moramo biti trdno na tleh in ponavljati take igre. Za kar se pa ne bojim, vem, da ima moja ekipa karakter. To je to. Celjski nogometaši imajo pred drugo tekmo lepo popotnico, čeprav minimalno. Trener Celja Robert Pevnik je po prvenstveni točki proti Krki zdaj opisal še prvo zmago. Zmagovalec finala pokalnega tekmovanja, ki bo znova v Kopru, se bo uvrstil v kvalifikacije za Ligo Evropa. Nasprotnik Celjanov ali Domžalčanov pa bo zmagovalec iz obračuna Zavrč Maribor. Celjane v soboto čaka domača ligaška tekma, ko bo v Celju gostovala Luka Koper. Že delamo analize igra Kopra, čaka nas težko srečanje, ampak mislim, da smo na pravi poti, da tudi v soboto zmagamo Koper. Tekmo bo zelo težka, ampak z eno agresivnostjo, taktično disciplino, mislim, da lahko vsega v ligi premagamo. To bo za Celjane nova, izjemno pomembna tekma v boju za obstanek. Ja, tako je bilo torej na tem obračunu v Celju. Robert Pevnik, novi trener Celjanov, povratna tekma bo kaj kmalo še prihodnji teden v Domžalah in pokal je vaše okno v Evropo, če lahko tako rečem, v tej sezoni. Tu še imate možnosti, da si priigrate tudi to mesto. Seveda, ampak po tekmi v sredo z Domžalim, smo zdaj maksimalno skoncentrirani na jutrišnjo tekmo s Koprom. Seveda v podzavesti pa je, da je to priložnost generacije, polfinale, se ne igra vsak dan in mnenje je, da bomo na povratni tekmi dali 300%, da se vrstimo v to finale. Zanimiv tudi je zid na drugi polfinalni tekmi, Zavrč je premagal Maribor z 2-1. Ja, takšno so ta pokalna srečanja, veliko presenečenje in tudi pri našem paru na tekmi z Domžalom ni nič odločnega. Moramo vedeti, da imamo 1-0, ampak moramo tudi tam igrati na zmago, kakor pa tudi v Zavrču ni nič odločnega. Tako da Maribor ima kvaliteto in obe dve povratni tekmi bojo zelo zanimive. Jutri o 15. v areni Petrol Koper, tudi moštvo, ki je za mnoge presenetljivo nizko glede na finančni vložek, tudi na moštvo, ki ga ima točko več kot vi, skratka neposredni dvoboj v boju za obstanek. Tako neposredni dvoboj, ampak sem že povedal igralcu, da morajo zaupati v sebe, da je to ena izmed tekem, dati svoj maksimum in na koncu bomo videli, kakšen bo rezultat, ampak vsi skupaj smo optimistični, pretekmo s Koprom. Je Koper zelo kvaliteten nasprotnik, ima svoje kvalitete, mi smo ga dobro zanalizirali, upam, da se bo tudi to na tekmi videli, ne upam, ampak vem in z enakim pristopom kot na obeh dveh dosedanjih tekmih verjamem v pozitivni rezultat celja, svoje ekipe.
Ste tudi vi pričakovali Koper vendarle višje letos v tem prvenstvu? Ja, enostavno vse, kar se je tam dogajalo, bi pričakoval to situacijo, ti, ali so to pozitivni šoki ali negativni, nekaj prineslo, prineslo jim je to, ta položaj na lestvici in seveda, da bo jutri težka tekma, tudi Kopru igra samo zmaga ali neodločen rezultat, nam je pa isto, mi ne bomo kalkulirati, gremo na zmago. Sedem krogov je do konca in zelo zanimivo je tako pri vrhu, kot tudi na dnu prvenstvene lestvice. Zelo ste skupaj, namreč 10. Krka 26 točk, vi na 9. mesto 29, pa potem Koper točko več. In tudi Rudar in Zavrč, ki sta na 6. in 7. mestu, imata 34 točk, kar je zelo, zelo majhna prednost pred vami in Koperčani. Torej, izjemno zanimiv finis se nam obeta. Seveda, da tukaj je treba narediti vse, da se ustvari en pozitivni niz treh, štirih tekem in da se zapluje v te mirne vode. Jaz menim, da mi imamo to kvaliteto in da bomo to tudi storili. Je pa res, da so pa zdaj tekme sobota, sreda, najbolj važno nam je, da delamo dobro regeneracijo in da se dobro pripravljamo na tekme. Ni časa veliko za popravljati napak, to igralci tudi vejo in se tako obnašajo. Tako. Povejte nam, v kakšnem stanju je moštvo, kaj težav s poškodbami, boleznimi, kakšno je stanje s kartoni glede jutrišnjega srečanja? Vemo, da ima Čerjak še 5 tekem prepovedi, vemo, da ima Miškić rumene kartone in Krajcer še ni nared za to tekmo. Mislim, da bo v ponedeljek začel maksimalno trenirati, tudi Miškić se potem v ponedeljek vrača, tako da smo skupaj. Jaz, moje mnenje je, da imam kvalitetno ekipo, da vsako je del te ekipe, si zasluži priložnost, na njemu pa je, da pokaže, da si to, da si zasluži in da jo skoristi. Kakšen nek svoj osebni cilj ste si pravzaprav zastavili, ko ste dobili priložnost in prevzeli celjsko moštvo? Kaj bi vas zadovoljilo do konca te sezone? Enostavno, da ekipa igra kombinatorno, hitro, da dosega čim več zadetkov in obstane kolegi in finale pokala. To bi me zadovoljilo. Povejte nam še, kakšen razplet napovedujete na vrhu. Zelo zanimivo je letos po dolgem času med Mariborom in Olimpijo. Bili ste tudi trener Olimpije svoj čas. Tako. Vidimo, da vsi klubi imajo svoje probleme v klubih, takšne ali drugačne, tako da tukaj kaj napovedovati je nemogoče in tudi Maribor in Olimpija prideta k nam, tako da bo tudi jim tukaj težko. Ne bi nič napovedal, vsak je lahko prvak. Kako komentirate dva dogodka, ki sta dvignila nogometno javnost v Sloveniji? Vemo, epilog dogajanja v Ljubljani, trener Nikolić do konca sezone ne bo več mogel voditi Olimpije. Dobro, moje mnenje je, da je ta iz Olimpije hujša, rasizem, tega ne bi smelo biti, ta kazen bi mogla biti hujša, tudi za naprej, da bi se vedelo, da rasizma ni. Gledamo v Champions League reklame rasizem, jaz mislim, da je to mila kazen. Kar se pa tiče Maribora, je pa moj komentar takšen, da tukaj v Sloveniji se marsikaj preveč koncentrira. To je normalno, da ni dobro, da se žalim, ampak to je del nogometne zgodbe. Robert Pevnik, hvala za obisk, hvala za zanimiv pogovor, seveda se še zagotovo vidimo pred koncem letošnje sezone, pa tudi po njej v našem studiu. Drage gledalke, spoštovani gledalci, s tem tudi zaključujemo nocojšnji tretji polčas. Hvala, ker ste bili z nami. Lepo se imejte med vikendom. V nedeljo ne zamudite naše športne oddaje Celjski športni vikend. Začela se bo ob 15. uri, prihodnji petek pa znova nasvidenje v prihodnjem tretjem polčasu. Hvala za pozornost in lahko noč.